dobrih predstavah v zadnjem obdobju nas je v smeri novega izziva v karieri zapustil še en talentiran nogometaš, član prve enajsterice. Nino Žuglj je v Maribor prišel kot najstnik in vzorčno prehodil razvojno pot skozi nogometno šolo do članskega prvoligaškega evropskega nogometaša. Že v kadete smo osvojili prvenstvo, mladinci smo osvojili prvenstvo, tudi pokal smo dobili. Res smo bili ena klapa, res sem se tu počutil kot doma, še zdaj se počutim kot doma. Igrali smo tudi Ligo prvakov, mladinci, tako da sem res dal Mariboru, kar se tiče mladine, vse skozi. Res so tudi treneri, vsi so nas zelo dobro pripravili za članski nogomet. Vmes je zagotovil tudi reprezentančni status, odigranja za Maribor pa se poslavlja med drugim tudi z dvema evropskima goloma v prejšnji sezoni. Žal se ni šlo še za enega, kar je preprečil hud udarec ob zaključku prvega polčasa tekme v Moldaviji. Do tistega trenutka enega najboljših na igrišču. Sicer z malo grenkega priokusa, da smo to zadnjo tekmo zgubili pa z razbito glavo, ampak to je najmanjši problem. Ekipa je zelo močna in verjamem v ekipo, tako da mislim, da bo Maribor na naprejšnji za zelo dobre rezultate in da bojo tudi postali prvaki, da sedaj grejo prek teh Helsinkov. Zdaj je destinacija Žuglja Norveška in klub, ki v zadnjem času dosega odmevne rezultate tudi v evropskem merilu. Vse je nogometno, nikoli ne veš, kam te vodi pot, tako da ta opcija se je odprla in se mi zdi, da za mene idealna. Bodo igra atraktiven nogomet, zdaj so tudi res nanizali nekih zelo dobrih rezultatov v Evropi. Tako da jaz grem z optimizmom tja, da se izbori mesto in da naredim še tam korak dalje. Med dosežki, pod katerimi se je Nino Žuglj podpisal, izstopa tudi nedavno osvojena trofeja. Prvo bi rekel, ja, seveda naslov prvaka, to je, čutiš tisto atmosfero mesta, ko mesto živi za to, da osvojiš titulo. Pa seveda moj prvi evropski gol, prvi gol uradni za klub, ko je bilo pom stadion in to res so eni čutki, ko jih se ne da upisati in sem res zelo vesel za to. Za konec še enkrat velika hvala za doprinos v vijoličnem dresu številko 99 in vse dobro na severu Evrope in na daljni poti. Vedno bom navijač Maribora, tako pravijo, enkrat viola, vedno viola in z veseljem se bom rad vrnil v ljudski vrt.